Predstavitev vozila Škoda Yeti letnik 2015 s 181 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2018. Še 6 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2018, še 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Žez nameščeno vlečno napravo. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2018, še 6 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju. Letnik 2018, še 6 mm profila.